Dobro večer, spoštovane gledalke in gledalci. Torek je in prihodnih 55 minut je namenjenih glasbi, plesu in zanimivim gostom. In ker je cela Slovenija ujeta v snegu in ledu, bi lahko svoje nadnaravne sposobnosti pokazali kurenti. V studio za zdaj ne bodo prišli, bomo pa podrobneje govorili o njihovi bogati zgodovini, ki je močno povezana tudi s smučanjem. Kdo so današnji osrednji glasbeni gosti, naj ostane še skrivnost, ker kot ponavadi začenjamo s plesom. Ob meni pa je že članica folklornega društva Minerali iz Rogaške Slatine, Mateja Popit Prah. Dobro večer želim. Dobro večer. Katere plese obujete in prikazujete z vašo folklorno skupino? Trenutno so najbolj popularni slatinski plesi, potem so to vzhodnoštajerski, dolenski, prekmurski in belokrajinski plesi. Kako se pa vaši slatinski plesi razlikujejo od recimo temo štajerskih, ki jih mogoče celo najbolj poznamo? Slatinski plesi so plesi iz območja Rogaške Slatine. Naša strokovna vodja je v okviru svojega diplomskega dela naredila raziskavo. Obiskala starejše občane, ki so se še spominjali tega. Tudi glasbo ji je zaigral na harmoniko gospod, ki je malo za tistim nažalost umrl. In se mi zdi, da je tudi on večji del te kulture predal vaši folklorni skupini, ne? Ja, kar se teh slatinskih plesov tiče, je on velik delež, zasluge lahko pripišemo njemu. Potem smo tudi, oziroma je ta vodja naredila raziskavo glede kostumov, da imamo za te plese tudi svoje kostume, ki so narejeni po fotografijah iz leta tam okrog 1910. Zdaj gledamo posnetke iz 25-letnice plesne šole Roli. So verjetno to ti isti kostumi, o katerih vi govorite? Ja, to so ti kostumi. Jih lahko opišete mogoče, kaj je posebnost teh kostumov? Neke posebnosti ni. To so pač kostumi, ki so bili oziroma iz obdobja okrog leta 1910, to so, kako bi se izrazila, svečana oblačila, temnejše barve, ker takrat tudi poročne obleke so bile v tistih časih temnejše barve, ne bele tako kot danes, ker niso si mogli ljudje privoščiti toliko slavnostnih oblačil in tudi pranja ni bilo tak, kot je danes. Ali pa so se zavedali, ne, kaj poroka prinaša. Ne? Tudi mogoče, ja. Zdaj vidim jaz to, ker precej je srednjih let teh plesalcev. Kako je pa z mladimi v vašem kraju, v vašem območju? V našem območju, tu pri naši folklorni skupini, pri folklornem društvu, smo malo starejši člani. Obstaja pa folklorna skupina v šoli. Tako da tudi mladim nekako se trudimo vzbuditi nek občutek za folklorizem. Zdaj mi ponavadi govorimo o tem prvem delu bolj o klasičnih plesih, standardnih plesih, latinsko-ameriških plesih. Koliko pa je nekega klasičnega koraka v ljudskem plesu? Razen valčka, mislim, da bolj malo. So to vse čisto drugačni plesni koraki. Lepo, hvala za pogovor. Uživajte veliko uspešnih plesnih korakov. Hvala tudi vam. Hvala vam. Prvič v današnjem večeru se nam bo predstavila zasedba, ki v svojih vrstah premore tudi veliko simpatičnosti in lepote. Sopranos. Rekel je, da mu pomeni.
Ja, to je bila lepa in simpatična zasedba Sopranost, ob meni pa glavni protagonist Frank Nova. Frank, koliko let pa si ti že na glasbeni sceni? Uf, na glasbeni ogromno, vsaj nek 25 bi rekel. Najbolj popularno skupino sem pa nekaj od 95. Kaj si se v teh letih naučil o slovenski glasbeni sceni? V slovenski glasbeni sceni? V 25 letih, ne? Ja. Bi že moral, ne? Ne vem, jaz predvsem, da je treba delati. Da je treba skozi ustvarjati, skozi delati, skozi biti motiviran, čim več biti na odru in to je to. Spremljaš kaj slovensko kulturo, mogoče? Kulturo tudi spremljam. Ljudsko? Ljudsko tudi, pač prihajam iz krajev prelepih Loške doline, ki je trenutno sicer zmrznjena. Ja, sej to. Dolga leta sem igral tudi pri pleh muski, pri pevskih zborih pev, tako da mi je to zelo znano. Ptuj ti je znan? Ptuj mi je znan, ja. No, ker 22. februarja, spoštovane dame in gospodje, se bo na Ptuju začelo že 54. kurentovanje. Ta petek pa bo javnosti prvič predstavljena knjiga S kurenti po svetu. Z mano, zdaj se bom pa pridružil, ne, tukaj, v ta predel je pa Nevenka Doblekar. Vi ste pa urednica te knjige, ki jo držim v rokah. Kakšen je razlog za njen nastanek? Ja, dober večer. Razlog za nastanek te knjige je pravzaprav tale, da je letos 30-letnica zimskih olimpijskih igr v Sarajevu. In skupina kurentov, ki je leta in leta obiskovala, spodbujala naše smučarje na najbolj prestižnih tekmovanjih, je takrat prvič šla s kurentom v Sarajevo, kar pomeni, da je kurent prvič šel iz svoje domovine, torej z Ptujskega polja, ker fantje, oziroma zdaj že možije, ne, so se navdušili nad kurentom z Ptujskega polja in s tem kurentom so spodbujali naše smučarje na 18 svetovnih prvenstvih in na 4 olimpijskih igrah, pa na tekmah svetovnega pokala doma in v tujini, čez lužo, bili so marsikje. Zdaj, tako kot sem Frenko rekel, ne, to je del naše kulturne dediščine. In kurenti, pravzaprav se zavedamo, kakšno reklamo so naredili Sloveniji, kakšno reklamo so naredili konec koncev Ptuju in karnevalu?
Ja, pravzaprav moram reči tako, kot je pač v Sloveniji, ne, najbolj znajo to ceniti drugi, ne, domačini pa najmanj. Ampak res je, naredili so neverjetno reklamo takrat Jugoslaviji, potem seveda tudi Sloveniji, Ptuju, okolici, Markovcem z okolico, odkoder izhaja tale ptujski, pardon, ptujsko-poljski kurent. Ne? Ja, to je večna dilema, ne? Ker zdaj se mi zdi, da se niti ne smemo opredeliti, odkot izhaja kurent. Ne? Ker... Ja, pravzaprav je tako. Ne? Zdaj imamo kurentov bojda 2000. Takrat, ko so oni šli v svet s kurentom, jih je bilo na Ptuju in v okolici, ali pa v Markovcih in okolici, kakšnih 50-100 jih je prišlo na kurentovanje. Zadnja leta jih je po 1000 na kurentovanju. Zdaj je ustanovljenih 34 klubov, kurentov, društev. Ljudje so se začeli maskirati v kurente, ki je, mislim, kurent je krasna maska, fenomenalna, ne, demonska, pritegne, ne, in prepriča kamere, fotoaparate, reporterje. Koliko pa jih dejansko hodi potem na tekme, na svetovna prvenstva, na olimpijske igre? No, na teh tekmah je bila skupina 12 kurentov, kajti te zadeve niso enostavne. Ne. Treba je poskrbeti za logistiko, treba je pripraviti posebne kovčke, zato da spraviš opremo, recimo 30 kg, teh ta takšna kurentova oprava. Ne? Zvonci, maske, glede na velikost maske, so naredili tudi te zaboje, da so lahko to transportirali. Šli so v Kanado, šli so v Ameriko, šli so na Japonsko. To niso bile enostavne stvari. Ne? Skupina fantov, ki so bili člani smučarskega kluba Ptuj, je potem ustanovila tudi svoj ptujski kurent klub. Ne? Kurentski, ne? Ja, ptujski, smučarski, ptujski. Ne, ja. Oboje je, ne, ptujski kurent klub ali pa ptujski kurent klub. Ne. In veliko zgodb so prinesli seboj vsakih teh in olimpijskih iger, svetovnih prvenstev. In vsak se mi zdi, da jih je tudi opisal. Ja, nekateri od njih, tisti, ki so pač bolj vešči pisanja, so se odločili in so napisali zgodbe, ne, ki smo jih objavili v tej monografiji. Naj povem, da je oblikoval Darko Ferlinc, izredno lepo estetsko oblikovana. Tu so fotografije, tu so izrezki iz časopisov, ne, iz japonščine nam je zadeve prevedel Miran Skender, ki pravzaprav je že leta in leta živel na Japonskem. Ne. So fanti zdaj prvič bojo videli prevode. Ekskluzivno predstavljamo knjigo Nocoj tukaj za vašo oddajo, ne, tako da si lahko štejete v čast. Si štejem, res kaj bi, da si štejem v čast. Katera zgodba, verjetno ste celo prebrali, ne vem, ja. Ste. Katera zgodba vam je morda ostala najbolj v spominu? Pravzaprav bi težko rekla, da je samo ena od teh zgodb, ker je zgodb neverjetno dosti. Moram reči, da mi je všeč to, kar je napisal Jože Gašperšič Gašper, da niso bili kurenti zaradi denarja, zaradi tega, da so videli svet, ampak da so oni kurenti po srcu. Ne? In to je res, tisti, ki je kurent po srcu, je pravi kurent, ne glede na to, odkot prihaja. Ne? Pravi kurent mora imeti veliko energije, se mi zdi. O ja, zelo veliko. Ne? Zato pa je tako, ne? Da po svečnici, ne? Kurenti pravzaprav lahko skačajo, ampak najprej trenirajo zvonci, ne? Zato da se navadijo na te prvih tiga, nekaj dni je trening. Ja. Potem pa počasi so to upravo, ne? Ki tehta lahko tam od 25 pa tudi do 40 kg, ne? Zelo različno. In zdaj, če se še enkrat vrnemo, ne, na olimpijske igre, kaj v bistvu to pomeni za naše športnike? Tudi nekaj športnikov je Moram povedati, da so prispevke napisali smučarji, da so napisali tudi novinarji, ki so spremljali ta tekmovanja in kurente in o kurentih zmeri tudi kaj povedali. Ne? In pa seveda sami fantje, ki so si nadeli to opravo. Tako da je tukaj ena lepa zbirka lepih spominov na teh 30 let. Ne? To je kar... Lep zalogaj, ne? Ko sem imel nekaj časa, sem prebral eno zgodbo, se mi zdi, da iz leta 2001, iz Sant Antona, ko so kurenti srečali in odblizu spoznali celo Vladimirja Putina. Ja. Tako je, pač na teh tekmovanjih je morda tole varovanje teh slavnih oseb ali pa pomembnih politikov, ne, morda malo bolj sproščeno. Ne. Pa tile kurenti so tako atraktivni, da so ljudje, kar mislim, čeprav recimo, ko se nekdo skriva pod masko, je najbrž to za varnost nekaj nič kaj prijetno, ne, ampak eden od teh je zakričal, ne, Vladimir, ne, in je prišel in se rokoval z njim, tako, ne. Gredo v Soči? Ne, v Soči ne bodo šli, ker zdaj pa je to že kar
Ne, fantje so kar v letih že, ne? Niso tako stari, da ne bi zmogli. Ne? Ampak recimo 30 let spremljati ta tekmovanja je to že kar takšna doba, da je treba dati prostor mladim, mlajšim, ne, ki tudi radi grejo. Tudi na Zlati lisici so bili in tako naprej. Človeka utrudi, pa Soči in Rusija je lahko zelo naporna. Gospa Nevenka, najlepša hvala za obisk in pogovor. Ja, hvala lepa, pa vabljeni na predstavitev v petek ob 19. v Ptujsko knjižnico. Ne? Tam Ivana Potrča. Tako, Ptuj. Ja. Hvala ja. Še enkrat. Hvala. Koliko magije premorejo ptujski kurenti, bomo videli v prihodnjih dneh, ko se bodo začele olimpijske igre. Do takrat pa si lahko čakanje krajšate tudi z glasbo. Na program televizije Maribor bo prišla nova oddaja z naslovom Kis pa ti doma,
ki bo nagovarjala predvsem osnovnošolsko mladino. Dobro večer, Inge Breznik. Dobro večer. Prvo vprašanje, čisto logično, o čem bo govorila oddaja? Z zelo lepim mladinskim programom in to o lepotah Slovenije skozi oči otrok, skozi oči učiteljev. Predstavljali bojo dejansko osnovnošolski otroci 90-minutno oddajo. Kako lepo je biti v kraju, kjer so doma, kako lepo je živeti z ljudmi v tisti regiji, kjer so doma. Ampak še enkrat poudarjam, skozi oči otrok in skozi oči učiteljev. Pobuda je prišla in se je rodila kdaj? Dejansko to sega nazaj v prejšnje leto, ko smo tako lepo naredili dogodek Zborovski bum, torej Zavod za šolstvo skupaj z RTV Slovenija, konkretno z vašim centrom. Iz tega zelo učinkovitega plodnega sodelovanja je nastala ideja po mladinski oddaji, dejansko tega programa, kjer naj bi izpostavljali otroke, se mi zdi, da je na Sloveniji ena in dva mogoče malo premalo, kot bi si mi želeli. Sedaj pa bomo to pripeljali na tak lep način, da dogodke, ki dejansko nastajajo na šolah, ki so zelo kvalitetni, ustvarjalni, inovativni, torej v ospredju ustvarjalnost otrok, ustvarjalnost učiteljev, lahko prinesemo tudi v eter na televizijo Slovenija. Takrat ste zbrali skoraj 5000 otrok, da je skupaj ven glas zapelo, pa še nekaj učiteljev bilo zraven. Ne? Tako. Torej vseeno, neka želja je po ustvarjanju, ne? Po glasbi, po petju pri naših najmlajših, čeprav vedno govorimo, ne? Se pa nič ne dela, razen to, da v šolo hodijo. Ustvarjalno se vedno rodi najprej v otrocih. Torej, pogoj za visoko umetnost je vedno najprej otroška ustvarjalnost in to otroško ustvarjalnost je treba spodbujati iz predšolskega nivoja naprej skozi osnovno šolo, srednjo šolo, naprej preko fakultet. In dejansko učitelji so tisti, ki to iskrico v otrocih tudi znajo zbuditi. Ustvarjalnost ni samo petje. Ne, ustvarjalnost, govorim o najširšem smislu ustvarjalnosti. Ne samo skozi umetniške aktivnosti, ampak tudi dejansko pri ostalih predmetih, torej dejansko tisto življenjsko znanje, ki tebi rabi za to, da uspešno in kvalitetno krmariš skozi življenje. Ustvarjanje je tudi recimo temu kvačkanje, pa štrikanje, potem je risanje. Ne? Bo to vse v te oddaji predstavljeno? Bo, dejansko bo. Vi ste sedaj izpostavili mogoče čipkarstvo. Ja, to mi je blizu, bojo, ne? Ja. Že zgledam. Aha, tak, ne? krasno. Tole bojo predstavili recimo osnovna šola Železniki, kjer je to čipkarstvo zelo razvito. Kulinarika bo vse posod prisotna. Torej vsaka regija, vsaka šola, ki bo predstavljala regijo, bo tudi malo zadišalo po njihovih, bom rekla, po njihovi kuhini, ki to regijo, bom rekla, zaznamuje. In katere so te šole, ki bojo določene regije predstavljale mogoče? To je. Pa koliko je šol mogoče? Tako. Torej, oddaja se bo razvlekla kar v dveh nizih na leto 2014 in 2015. V letu 2014 bomo zaokrožili oddajo šestimi šolami in to so druga osnovna šola Slovengradec, potem osnovna šola Beltinci, osnovna šola Železniki, osnovna šola Danila Lokarja Ajdovščina, osnovna šola Ljudski vrt Ptuj in osnovna šola Bizeljsko. Torej smo izbrali res iz različnih koncev Slovenije šole, zato da bojo te regije prišle dosti bolj do izraza. Naslednje leto, v letu 2015, pa smo izbrali ostale šole, tako kot je osnovna šola Loka Črnomelj, osnovna šola Koper, prva osnovna šola Rogaška Slatina, dvojezično območje, prva osnovna šola Lendava in vrtec Lendava, osnovna šola Majde Vrhovnik še malo v srednje Slovenije in končali bomo s koroškimi Slovenci in pa Slovenci na Beneškem. Seveda projekt pripravlja regionalni RTV center Maribor, pa skupaj s kooperacijo Zavoda za šolstvo, tako. Pa marsikdo je verjetno pri tem projektu tudi pomagal tako pro bono? Tako. Izpostaviti moram dve osebi, ki sta zelo dobrodušno pristopile k sodelovanju, vse za vzgoj in izobraževanje, za dobrobit otrok, za, bom rekla, spodbujanje njihove ustvarjalnosti. In to je naš znani Tone Partlič, ki je napisal besedilo za avizo in sam avizo pa je oglasbil Matevž Goršič, tudi, bom rekla, skladatelj iz celjskega konca. In zdaj še, spoštovane gledalke in gledalci, k nagradnemu vprašanju, ki se tokrat navezuje na prejšnji pogovor v Kurentih. Če ste dobro poslušali, lahko prejmete majico televizije Maribor, nič 2 420 12 44 in nič 2 420 12 50.
sta telefonski številki. Vprašanje pa se glasi, kje so bile olimpijske igre pred natančno 30 leti, ko so se ptujski kureti tudi prvič predstavili svetu. Inge, vi verjetno veste odgovor. Seveda vem, ampak ga bom sedaj zadržala za sebe, zaradi tega, ker... Ker nočete majice. Ne, to vem, da mi boste že mogoče kakšno dali meni, pa res, če se tako trudim za otroke, pa njihovo ustvarjalnost. Sedaj pa dajmo priložnost vse gledalcem, da dobijo svojo majico. Ja. Če bo, a, je nekdo že poklical? Dobro večer. Dobro večer. Vaše ime? Samo. Samo ste. Torej, vi pa veste, ne? Ja, sem ravno hotel drugo, malo težje vprašanje postaviti. Zakaj? Ja, ne, ker sem slišal, da bo preenostavno. Simbol ali pa, ja, simbol olimpijskih iger v Sarajevo je bil, kdo ali kaj? Vučko. Evo ga. Majica, televizije Maribor, ne, potem pa na ptujski karneval pa navijat za naše. Dobro? Ja, dobro. Najlepše hvala, srečno, nasvidenje. Srečno, lahko. Pomemben podatek je še en. In sicer, kdaj bo oddaja prišla na spored? Oddaje se bojo snemale sedaj od marca do maja, potem pa jih bomo enkrat od poletja pa na jesen predvajali na televiziji Slovenija 1 ali 2. To se boste seveda sami odločili, kje. Jasne. Tako bojo že povedali. torej, ta segment v letu 2014, v letu 2015 popolnoma na enak način, zopet od marca do maja snemanja, ker takrat šole, bom rekla, najbolj plodno lahko ustvarijo, ko imajo malo več časa na razpolago, 3-4 mesece, da pripravijo vso zadevo, potem se to posname, vi zmontirate in enkrat na jesen ali pozno poletje predvajate. In mi že komaj čakamo, da vidimo, kaj počnejo slovenski osnovnošolci. Najlepše hvala za pogovor. Hvala tudi vam. Ja, leto 2014 bo torej za marsikoga zelo pestro, na to pa še vedno upajo tudi člani zasedbe Sopranos. Sobe, obračam se in ne spim, da najdem spet košček tebe, brez konca si želim. V mislih te objemam, povsod so tvoje sledi, končno pridejo moje sanje. Nariši mojo sliko v sebi, v njeju pa ne živi. V mislih te objamem, vedno z mano boš ti. In jutro me prehiteva spet, preden zaprem oči.
bila glasbena lestvica, ki jo oblikujete vi, spoštovane gledalke in gledalci, in sicer na strani televizije Maribor na Facebooku. Vsak glas šteje, zato pomagajte do odločitve o zmagovalcu. Glasbeno lestvico v celoti pa si lahko gledate vsako soboto ob 20. na televiziji Maribor. Še enkrat pa se nam bo predstavila zasedba Sopranos. Čas je, da si glasbeniki malo oddahnejo, razen tisti, ki govori Frank, še enkrat dobro večer. Dobro večer. Že prej sva govorila nekaj o teh tvojih 25 letih na slovenski glasbeni sceni. Jaz mislim, da si se naučil eno odlično lekcijo. Ja, da je treba mlad začeti. Ne, v bistvu, da je treba spustiti ženske bližje, ne? Ja, to pa res. V skupino. Ja, dejansko sem tudi začel tako. Z mojo sestro sva imela prvi band, tako da mi je znano, no. A samo to ni bilo pred 25 leti, ne? No, bilo. Najstnik, kot najstnik.
Daj povej kaj več, te zgodbe pa ne poznam. Jaz poznam Babilon, ne? Ja, to je, jaz sem že dosti prej začel. Ok, kako je bilo sestro? Sestro smo kar tam do študentskih let nekako igrala, še malo pol, skupaj smo se pa pač malo rešli. Jaz sem šel profesionalno, ona pa pač študij dokončala. Babilon je šel mimo, potem si nekaj časa se mi zdi bil sam. Tako. Ne? Potem ste bili sami fantje v Sopranosu. Tako? Dejansko smo kar začeli že s puncami. No? Ja. Rekli smo, rabimo ene dve dobre punce v bendu, dobre pevke, ki dobro zgledajo in da lahko v bistvu delamo lahkotno glasbo. No. Kako težko je dobiti lepo, simpatično dekle, ki zraven tega zna še pet? Ja, v bistvu tukaj ni bilo tako težko, no, glede na to, da jaz sem za Linko delal že z Bipopi prve dve plošče, tako da sem jo zelo dobro spoznal tudi kot osebo. Pa tudi Iri sem pa v bistvu tudi dve, tri leta njenih začetkov karijere. Tako da sem jo tudi zelo dobro poznal kot človeka in kot ženska, seveda. Alenka, sami superlativi, ne? Se mi zdi, da je strani, ne? Je vedno tako ali zdaj pač... Ma ne, samo jaz naročim, kaj mora povedati, tega krkanja. Ne, se ne. S Frenkom se itak že 12, ne vem, 12, 11 let poznava, tako da... A ti tudi si več potem tako mlada, ne? Mlada po srcu bom zmeraj. No, okej, okay, ja, da... Nič ne rečem. Ne, poznamo se dolg, še v tujini smo nastopali skupaj, pa je nekot ideja padla za eno skupino, potem malo začeti špilati skupaj in to je to, no. Jaz pa vem, kje je Iri začela svojo... Viš, koliko sem manjša od tebe? Ti je všeč, ne? Jaz pa vem, kje si ti začela svojo glasbeno pot, Iris. Me zanima, kje? Jaz si mislil, da boš ti povedala, ne povej, no. Ja, jaz sem pa začela v bistvu v skupini treh deklet najprej in takrat v bistvu tudi spoznala Frenka. Sicer pa normalno v glasbeni šoli, najprej klavir. Nisem ravno ciljal na to, ne, ampak ti si bila... Kje pa bil tvoj eden izmed prvih televizijskih nastopov? Kje je bil? Si lahko poveš, da je bil tukaj, veš? Tukaj? Ja. Najbrž ja, je bil en izmed prvih. Drugače, uradno pa štejem za svoj prvi, tak, uraden nastop EMO. Na pravi televiziji. EMO. EMO. Hvala, Frenk, da si mi pravil, ne, ker to ponavadi kar glasbeniki rahlo pozabijo, ne, ki v bistvu začnejo. Kakšen odnos imaš ti do tega? Ja, do začetka. Jaz ponavadi se te obletnice, sem pa tja se kaj pridemo na kakšne take stvari. Glede na to pa zdaj, da zdaj nismo se dost v medijih pojavljali in nismo razmišljali, kje smo začeli pa to, ne. Bolj recimo z Dejanom sva začela sodelovati v skupini Babilon, z Alešem pa tudi kmal po Babilonih in v studiju kot avtorja in producenta. Tako da vseeno, to nam je bliže, zato smo skozi skupne. Zdaj, če bomo pa recimo vsak mesec zdaj, da... Da bi pa bili tukaj, pa bi radi volje, ki je omenil, ne? Tako, tudi bom pa študiral. Ja, ja. 2014, seveda, se mi zdi, da za vas kar si plodno leto bo, ne? Začeli ste z videospotom. S čim boste nadaljevali? Nadaljujemo že z eno novo skladbo, balado. Tudi že videospot tudi pripravljamo, no. Vsekakor pa je glavni letošnji projekt CD plošča. Da zapečatimo naš v bistvu prvo petletko, bi rekli Rusi včasih. Frenk, prej sem bil v maske upozorjen od dekli, da te ne smemo vprašati o nič o slovenski popevki. Pa ne morem mimo tega. Res ne, kaj pa slovenska popevka? Dejansko imamo tudi neko zgladbo za popevko. Lansko leto se nekako nismo odločili, no letos pa možno. Povej, da nam je on dal idejo. Ja, ti si nas še spodbudil pa. Zato sem tukaj, torej slovenska popevka lahko pričakujemo, da bo. Drugače pa odnos do slovenske glasbene scene, radijske postaje, mimo grede, zadnji sem slišal en intervju oziroma eno pripombo, da je ena radijska postaja za vrtenje skladbe in intervju zahtevala 100 evrov. Zdaj mi pa povej, to kakšna raca ali se to dejansko dogaja? Ja, dejansko se je nekako dogajalo, s tem, da je bil pač, sistem ni bil tako enostavn, je bilo malo kompleksno, ne, se pravi, nedokazljiv, ne. Ja, pa to se dejansko dogaja, če želiš, da te nekje vrtijo, v bistvu moraš... Po moje se je, no, nekaj časa,
Sem celo jaz tudi probal skozi stojiti, pa samo mi niso pustili. No, niso nasedli, ne? Ne, okay. Rekli, ta preveč ve, tako da. Ne vem. Težko rečem, vsak nekaj svojega pove, tako da samo po moje je to nek drugi sistem. Ni glih to, da prinese 100 evrov pa te pol vrtijo. Ne? Kakšen pa je? Pa zanima? Mislim, da je bolj po avtorski plati, no. Kdo je tisti, ki danes vleče slovensko glasbeno sceno? Brez komentarja. Ki danes vleče slovensko glasbeno sceno naprej? So to glasbeniki, ali so to avtori, ali so to radijske postaje, Frank? Mislim, da... Alenka in Iris ne. Ja, mislim, da... Mi pa se pogovarjava s Frankom. Trenutno predvsem glasbeniki, no, čeprav se tudi radijske postaje popravljajo. je pa dejansko avtori, pa recimo smo še zmeraj premalo opaženi, ne? Včasih, ki se spomnil, sem slovensko popevko gledal, pa tudi Eurosong, že ko sem bil mulc, ne. Takrat so tudi avtori so bili celo pomembnejši od izvajalcev. Ne. Tako da, zdaj recimo Sloveniji trenutno smo glasbeniki, tisti, ko vlečemo. Ste tudi glasbeniki tisti, ki ste potem na koncu nagrajeni za to svoje delo? Nagrajen si pa tako, kakor se v bistvu sam znajdeš, kakor se zorganiziraš. Trenutno se dogaja zelo malo, ne? Vas vleče, vas mika ostati v Sloveniji ali oditi na tuje? Katera? Iris? Iris bi šla na Češko. Pokaj. Alenka v Avstrijo, jaz bom tako rekla, mi smo itak za zadnjih par let smo ogromno po tujini preigrali, no? Tako da zdaj smo rekli, pejmo še malo v Slovenijo, ker smo Slovenije, gremo še malo sem kakšno avtorsko glasbo narediti, no? Tako da zdaj pa še zaenkrat malo kombiniramo, še zmeri nas vidijo na tujih tržiščih. Tvoja specialnost je nemščina ali kaj? Ja. Avstrijci ali kaj? Ne, Avstrijci, ne. Jo, že razmišljam nemško, ne. Avstrijsko pa ne, razumem jih tudi bolj švohno, ampak nemško pa ja. Se sem štajerskega konca, ki je bil moj tuj, prvi tuj jezik nemški. Ja, ne? Ker kot vemo, ne, po našem županu, avstrijščina in nemščina sta dva različna jezika. Hvala vsem skupaj za obisk. Ne še odit, to je pa bilo, spoštovane gledalke in gledalci, vse za nocoj, lepo se imejte in ne pozabite navijati za naše olimpijske tekmovalce. Lahko noč, do prihodnjega torka.